Intimno, ekskluzivno. Po Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli v novi sezoni oddaje Požar Report. To je že četrta sezona po vrsti. Ne samo nova sezona, pa tudi nov termin, predvsem pa nova televizija. TV Pink 3. Ampak v življenju treba početi različne stvari. Približno tako je rekel poslanec Mitja Mršol, poslanec, ki so ga mediji pred nekaj dnevi razkrinkali kot nekdanjega tajnega sodelavca službe državne varnosti. In prav o Mitji Mršolu in pa tej zloglasni službi državne varnosti se bomo danes pogovarjali z našim gostom Igorjem Omerzo. Igor Omerza, verjetno ga vsi poznate, je bivši politik, publicist in pa v tem trenutku verjetno najboljši poznavalec arhivov državne varnosti v Sloveniji. Dobrodošel, Igor. Povej, Igor, lej, Mitja Mršol je, mislim, danes na tiskovni konferenci rekel, da se ne čuti nič krivega, ne, ker je delal za državo. Ne. Ampak, ko človek pri kakšnemu agentu poreče, delam za državo, pomisli, da je za kakšnega obveščevalca, ne, CIA, kakšnega obveščevalca M, britanske službe, recimo MI5 ali MI6. A je on dejansko delal za državo? Zma, kaj je bil pravzaprav on? Ja, seveda je delal za državo, ker služba državne varnosti je bila tajna politična policija, bi propadle države, tako da v tem smislu je to res, da je delal za državo. Samo ni delal kot recimo obveščevalec ali kontraobveščevalec, kot nek James Bond, recimo agent, ampak on je bil sodelavec tajne politične policije, ki je pravzaprav poročal o politični migraciji v Londonu. Ne? No, ampak recimo, kakšno besedo, ne, če bi recimo ti uporabil za njega eno besedo, skratka praviš, da ni bil tajni agent, ne? Kaj je potem on bil? Ja, mi Slovenci bi rekli ovaduh, ne? Ovaduh. V vojski smo rekli cinkaroš. Ne? Mislim, to je sama lepa konotacija, vidim. Ne? To so besede, slabe, ne? Konotacije, zato ker je pač tajna politična policija tudi nasplošno slaba konotacija. In kdor sodeluje z njo, ima slabo konotacijo, potem recimo, ko ta tajna služba propade, dokler ne, pa seveda ne. Ne? Ampak je pa tako, ne? Mislim, ima pa zdaj konkretno Mitja Mršol, je takšen videz James Bonda, mislim, tam je tulče, pa te obleke v tem angleškem slogu, pa to... Dobro, zdaj. Je to kaj, mu je to kaj koristilo, recimo, po tem obveščevalnem delu vedel, v Veliki Britaniji? To ne bi vedel. Ampak gledaj, dajva to razčistiti. No, kakšni so ti ključni razlogi, recimo, zakaj so ljudje takrat, ne, začeli sodelovati z to tajno službo? Takrat ali pa danes tudi, mogoče za kakšne druge stvari. Ne? Tajna služba je najlažje dobila na tri načine, pravzaprav so oni rekrutirali ljudi, ne, v to svojo sodelovsko mrežo. Ker brez sodelovske mreže tajna policija ne more delovati, to nobena policija ne more delovati, oziroma zelo težko deluje brez sodelovske mreže, še posebej pa tajna politična policija. Ali je bilo to izsiljevanje? Recimo, nekdo bi homoseksualec, to je bilo takrat veliko bolj grozno, ne? Danes je to ni taka težava, da bi lahko zaradi tega človeka izsiljeval. Takrat je bilo to grozljivo in so ga lahko izsiljevali dobili na tem ali na kakšni drugi stvari. Kaj enostavno so prišli k tepi, so rekli, pogledajte, mi pač imamo te dokumente o vas, ne, vi ste homoseksualec, ne vem, če ne boste sodelovali, bomo dali kaj. Točno teh pogovorov ne bi znal reproducirati, ker jih nisem nikjer videl, ampak verjetno... Aha, to ni v teh dokumentih pa zabeležili ti pogovori. Ne, kako pristopajo tega ni. Seba, kako so novačni ljudi tega... To pa je, oni opisujejo to, kateri so načini pridobivanja sodelavcev. Pristop pa to, verjetno so bili pa to specifični, posamični pristopi, ne. Oni so znali pravzaprav ljudi prepričevati, ne, tudi, ne, so bili na nek način šolani za to. To se pravi, ena je izsiljevanje. Drugo je patriotizem ali pa recimo prepričanje v ta režim, ne, oni nekateri so delovali iz prepričanja, da ko ovajajo ljudi, recimo, ki jih mislijo, da so sovražniki, politični nasprotniki, politično drugače orientirani, recimo duhovniki, ne, katoličani, tudi glede svetovnega nazorja so mislili to, da jih ovajajo, da s tem koristijo družbi. To je na osnovi nekega prepričanja v tisto družbeno ureditev. To so bili ljudje, ki so bili na nek način oprani možgani ali pa so bili slepi za različne poglede na družbo. Ne? So slepo verjeli v ta. So se mogoče tudi borili za tako družbo ali pa so mislili, da se borijo za neko novo družbo. To je druga stvar. Tretja stvar je seveda pa neke koristi. Ali je to denarne, ali je to napredovanje, ali so to recimo služba v tujini. Ne? In na take stvari, se pravi, neki oportunizem, ne, v ozadju katerega so službe, položaji, gmotna sredstva. Pa recimo stvari. Ti, zdaj, ki pač poznaš te stvari, ne, lahko recimo rečeš, ko bom rekel, daš neko splošno ceno, kateri od teh treh, ne, recimo, tipov, ne, sodelavcev, so bili recimo najbolj zvesti, najbolj korisni. Tisti, ki so bili izsiljevani, ali tisti, ki so iskali neke koristi, ali tisti, ki so delali iz nekega patriotizma, recimo, ali pa političnega prepričanja. To ne vem, teh analiz nisem videl, ne vem, če so jih delali,
Ampak predvsem oni so imeli resnično veliko sodelavcev na osnovi, bi rekel, prepričanja v režim. Ne? In te so bili gotovo najbolj solidni in verjetno so bili najbolj zvesti, ne? In zaupanja vredni. Koliko se je pa recimo ta mreža sodelavcev, ne? Recimo pokrivala za članstvo recimo komunistične partije? Če je bilo na bazi, verjetno tudi teh podatkov nimam. Ne? Če je bilo to na bazi verjetno patriotizma, je bilo to veliko, verjetno je bilo članstvo Zveze komunistov. Samo sodelavci Zveze članstva komunistov ni veliko koristil, ne? Ker ni mogel prodirati v sredine, ki so bile sovražne, tako rečem. Težko je en komunist prodiral v duhovniške strukture, ne? Ker duhovščina je bila najbolj spremljena kot institucija. Mislim, cerkev in duhovščina in cerkveni dostojanstveniki, to je bilo vse ozvočeno, spremljeno. Kot posameznik je bil najbolj spremljen pa Edvard Kocbek. Ne? Kaj njega je spremljalo največ agentov? Kako? Njegov dosje je bil verjetno, jaz sklepam. Ti si napisal knjigo o njemu, ja. Ja, jaz sklepam, ker do leta 66 vem, koliko je bil velik dosje, če to ekstrapoliram do leta 81, ko je umrl, jaz se računam, da so napisali 2000 strani v njemu. On je bil obkrožen verjetno 100 sodelavci. Ne? To se pravi, to je 50 knjig recimo, ne? Če rečeva, 400-500 strani knjiga. 20.000 strani je seveda ogromno knjig, ne? In ta dosje je uničen. Obstaja po posamezni segmenti tega dosjeja, na različnih koncih, v arhivih, verjetno tudi vsega nisem najdel, še vedno odkrivam določene stvari v Kocbeku, predvsem to, da so ga spremljali praktično že, ko je bil betežen, popolnoma nenevaren in tudi v smrtni postelji so bili v njem dve agentke, oziroma ena je bila v smrtni postelji, ena je pa pripeljala ženo k smrtni postelji. Zdaj, če se recimo vrnemo k Maršolu, ne, pač oziroma teh situacij okoli Mitje Maršola, ne, zdaj, še tukaj še ena stvar, ki se mi recimo zdela zanimiva, ne, pač recimo, če sledim pripovedovanju nekaterih njegovih novinarskih kolegov, recimo Mojce Drča, Murko, pa Tita Dobrška, pa to, ne, oni pač govorijo o tem, da se je v bistvu relativno zlahka dal, ne, odbiti sodelovanje, ne, ali pa zavrniti sodelovanje s to službo, recimo, jaz tega nisem vedel, sem pač mislil, če so enkrat prijeli, si mogel sodelovati, ne, pa konc, ne, ampak zdaj pa se je očitno dalo, ne, skratka, ni bil to takšen problem, ne. Ali ti misliš drugače? Gotovo so ljudje odklanjali. Ne? Zdaj pa vprašanje je, kako je Udba potem odreagirala. Ne? Gotovo je bilo lažje napredvati, če si bil sodelavc Udbe v kjerikoli strukturi, ne? Ali, če si pač hotel napredvati. Ne? Seveda pa mnogo primer ljudi, ki so odklonili, se to se vidi iz literature, tudi iz pričevanj in tako naprej. Treba je še nekaj podariti pri teh sodelavcih, ne, tajne policije, da so nekateri pa celo žrtve, ne, da ne moramo vse to enačiti. Ne. Recimo Andrej Aplenc, Ljubo Sirc, pa Aleksander Bajc so natančno opisali, kako in zakaj so podpisali. In iz tega pisanja in vsega tega se vidi, da so oni v bistvu žrtve. Ne. Če povem samo en primer, na Golem otoku je bilo v nekem trenutku 140 Slovencev, od 140 Slovencev je bilo 120 sodelavcev Udbe, podpisanih sodelavcev, ker so pač ljudje niso imeli druge izbire, kot da to naredijo. Se pravi, 120, 140, da je Udba že ugotavlja, da to pa spoh nima več nobenega smisla, če so vsi sodelavci koga še pol spremljal. Ne. No, sedaj te številke so fascinantne, ne? Tukaj imam nekih številk, ne? Ki kažejo recimo, da je pač ta slovenska Udba, ne? Slovenska državna varnost, v bistvu tik pred začetki demokratizacije, ne? Tam nekje 1988-87, v bistvu obdelovala še 120.000 ljudi v Sloveniji, ne? Približno. Ja, ampak... Mislim, to od 10% skoraj... Ne v celoti, ne? To treba vedeti. A to držijo, te številke? Ja, držijo, ampak 1000 ljudi so spremljali zelo striktno. Se pravi, to so bili... Od takrat, 87-88, ne? Konec leta 87. So 1000 ljudi spremljali, še malo več, no? 1000, ampak dobrih 1000 ljudi spremljali zelo natančno. Potem so spremljali relativno natančno 15.000 ljudi z njimi povezanih, ne? Se pravi, ena skupina 16.000 ljudi je bila nekako dosti dobro pokrita. Potem so delali pa še preverke. Celovite preverke, se pravi resne preverke, pa delne preverke. In vsega tega skupaj, kar sem zdaj naštel, bilo za 120.000, to je veliko. Tako da moram reči, ker je bilo zaposlenih pa 640 ljudi takrat v slovenski Udbi, ne, da je bilo to kar, bi rekel, naporno, intenzivno in pravzaprav celo dnevno delo. Se ta številka delo. Je tudi zanimiva. Ne? V bistvu je zaposlenost, ne? Število zaposlenih v Udbi je raslo. Ne? Bolj, kad smo se bližali demokratizaciji, več zaposlenih je imela Udba. Leta 66 pride do preloma, ko Tito obračuna z Rankovićem, ki je bil v bistvu šef Udbe jugoslovanske, Tito zdesetka Udbo. Se pravi, s 500 ljudi, ki je bilo leta 66, slovenska Udba pade na 200.
potem pa relativno to hitro raste. Do 640, veš? Skozi 70 leta prije od 500 na 600 in potem leta 87 na 640, potem še par ljudi zaposlijo, pa pa že konc, ne, pravzaprav že osamosvojitev. Dobro, za trenutek prekinjam debato, napovemo glase, pa se vedeva. Drage gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požare pot. Pogovarjamo se s publicistom in poznavalcem bivše službe državne varnosti Igorjem Omerzo. Igor, poglej mi, če recimo vzajeva ta, ne gre predaleč nazaj, vzajeva recimo 70-80 leta, ne? Poglej mi, koliko je bila takrat nevarna ta služba? Mislim, ker mnenja so zdaj različna. Eni govorijo, da je bila blazno nevarna, drugi govorijo, da je bilo to v bistvu neko društvo ljubiteljev znamk in tako dalje. Mislim, čisto različne ocene so, ne? Skušajo se nekatere stvari blazno zdaj tako relativizirati, ne? Pak, tvoja ocena, kako nevarna je bila ta služba? Ko postane načelnik UDBE Janez Zemljarič konc 73. leta? 1973. 1973. Nasledi ga pol Ertl kot načelnik UDBE do 80. Vmes postane Zemljarič notranji minister, ko je pa Zemljarič načelnik, je pa notranji minister Marjan Orožen. In takrat je pa UDBA, ne da je to svinčena leta, to so črna leta za tiste, ki jih je UDBA obdelovala. Poglejmo samo Kozbeka, ko sem že prej povedal, kako so ga spremljali. Kon leta 75 pove o pokolu domobrancev v Tržaškem zalivu, v Pahorjem listu, se sproži silovita kampanja, ampak hvala Bogu si ga ne upajo zapreti, ker ga demokratična Evropa ga brani, predvsem pa Heinrich Bell, nemški Nobelovc. Zato pa zaprejo Blažiča in Miklavčiča, UDBA jih pač procesira, spravi na sodišče, so obsojena na dolgoletne kazni, potem to umilijo in brez pritiska mednarodne javnosti bi kar veliko del časa sedela, kot sta sedela. To je en vidik. Se pravi, če jaz razumem, Mašol je delal za UDBO v najbolj trdih svinčenih časih. To zdaj natančno ne vem, kdaj. Ja, pač ti to je problem, ker ne vemo, ker ne pove, kdaj je začel delati in kdaj je nehal delati, ampak recimo ti dokumenti, pač, ki prihajajo zdaj v medije, so tam okoli leta 70, ne, 71, 72, 73, 74. Od leta 73, ker Zemljarič bil sposoben v tem smislu voditi to UDBO, potem pride, da ne govorim o... UDBO je sodelovala pri najmanj štirih bombnih atentatih, pri zadnjemu Velikovcu celo direktno so... Luka Vidno je bil službenc UDBE, Marina Blaj je sodelovka UDBE, naredili so strašno škodo slovenski manjšini na Koroškem, ker so jih celo ujeli pri dejanju. Zapravo štiri bombni atentati, direktni atentat, zadnji v Velikovcu 79. leta. Takrat je Zemljarič notranji minister, Ertl je odgovoren za UDBO. Da ne govorim potem, da Zemljarič fantastično organizira skupaj z srbsko in zvezno UDBO ugrabitev srbskega poslovneža v Italiji, v severni Italiji. Ne? Ugrabitev, potem ga po 8 mesecev držijo ilegalno v Ljubljani, v domu Milice Maksa Perca, človeka držijo, nihče na svetu ne ve, kdo je razen udbašev, ne, v Beogradu in v Ljubljani. Potem, kako preganjajo Borisa Pahorja, ne, ilegalno vdirajo v njegovo stanovanje v Trstu, ga pregledujejo. Franc Jeza, slovenski borec za slovensko samostojnost, takrat živi na občinah pri Trstu, prisluškujejo njegovo stanovanje, sedijo v avtomobilih od spodaj pod njegovo hišo. Se pravi, oni se sprehajajo po tujih državah, mečejo bombe, ugrabljajo, udirajo stanovanja. Kaj pa italijanski obveščevalci, italijanske obveščevalne službe? Mislim, nič ne reagijo na tako početje, ali kako? Pač to jim je uspevalo očitno, ne? Sem pa kje so kakšnega ujel v Avstriji, recimo. Se so ujeli bombaše, ne, v Velikovcu. Ne. Povej mi, kaj pa moje bitne likvidacije? Prosim? Kaj pa moje bitne likvidacije? So vse takrat dogajale, oziroma so še dogajale? Ne, takrat pa slovenska UDBA ni delala likvidacij, pa je delala hrvaška UDBA. Ampak seveda, skupaj z zvezno UDBO so pobijali politične migrante v tujini. Zadnji atentat hrvaške UDBE, oziroma zvezne UDBE, ker to so delali skupaj, ne, je bil na Štedula leta 88 jeseni, ne, ko je praktično že prihaja konec te države, ne, so ga skušali likvidirati, ne vem, koliko 6-7 kroga ali dubu, nekaj v glavo in tako ne, čudežno preživel. So celo takoj atentatorje najdela. To je bila kakšna posebna, bom rekel, politična odločitev, da slovenska UDBA ni likvidirala ljudi? Politična emigracija slovenska ni delala atentatov. Edini, ki ga jaz poznam, je bil Janez, sem ga jaz natančno opisal v mojo knjigo Od Belce do Velikovca, Janez Toplišek. On je prišel z eksplozivom čez mejo, so ga aretirali in potem je končal v Stari Gradiški pri pobegu. Sem pač že večkrat povedal, je
dobil 27 krogel svoje telo, je bil pa izdan vseh teh sodelavcev, emigrantov, ki so ga, preko katerega je Udba spremljala v Nemčiji in tudi preko švedskih emigrantov in tako naprej. Poslušaj pa še tale njihovi, mislim, njihova kodna imena teh sodelavcev. Ja. Mitja Mašol je bil lingvist, ne? Veno Taufa je bil filozof, ne? Peter Jambek je bil Vito, ne? Mislim, po kakšnem principu je ta Udba dajala ta kodna imena? To ne bi vedel, ne? To so pač tisti Udbovci. So bila logična, ne? Udbovci na operativni ravni to se izmišljevali, ne slučajno. Mislim, bral sem dokumente tam, ker je bil Mašol nekaj pač je učil slovenščino in tako dalje, znal je vedno veliki jezik. Spod neka logika je bila, ne? Nekje je logika, recimo, tudi ko nekoga spremljamo, da je kodno ime, recimo, Kozbek je bohinjski. To je verjetno zaradi nekih bohinjskih tednov, ki jih on še pred vojno vodil v Bohinju, ne? Potem Stane Kavčiča so spremljali pod kodnim imenom Nikolič, ne? Staneta Stanković, Nikota Kavčiča Nikolič, ne? Ja, kaj pa to se nekako Grafenauer bil, Niko Grafenauer so ga spremljali, ne? Pod imenom Granik, ne? Grafenauer Niko, ne? Tako da neka logika je bila. Ja, kaj pa Peter Jambek Vito Corleone, kako? to bi mogli pa, če so še živiti Udbovci, oni kaj povedali, kako so se ta imena zmišljala. Se boš pa verjetno spomnil, ne, da je eden od teh visokih funkcionarjev beograjske Udbe, zvezdne Udbe, ne, mislim, da je bil Vasiljević, ne? Je pa rekel, ne, on je bil načelnik KOS-a, oziroma funkcionar KOS-a. On je pa v nekem intervjuju, mislim, da v Mladini, ne, ko je govoril o Milanu Kučanu, ne, ker med drugim tudi rekel, da je Milan Kučan delal za Udbo, kako ne, za KOS v času. Službeno vojaškem roku v Mariboru. To je še huje, kako ne, KOS ima še hujšo konotacijo, kako ne. Pravzaprav KOS ni bil, seveda bil tudi tajna politična policija, ker so oni tudi spremljali, recimo oficirje, ki so drugač mislili, kot je bila linija, ne. No in ampak Kučan, ki naj bi delal za KOS, ne, se pravi za pač del te tajne politične policije v Mariboru med služenjem vojaškega roka, če pa sem si zapomnil, ne, on pa naj bi imel vzdevek plavi, ne. Ja, to potrjuje tudi Marjan Franca Kranc, se pravi tudi en dolgoletni KOS-ovc, ki je bil načelnik KOS-a 9. armadne območje okoli 3 leta, no, on je prenehal biti KOS-ovc leta 1987, to potrjuje v svoji knjigi. Ampak zakaj plavi? To bilo treba te ljudi vprašati, ne, če Silič in Kranc ta še bi lahko to povedala, ne. Če je to res, ne. Ker moralo je, da je pa vojaško, da sta in Kranc in Vasiljević v Kučanu je videla vojska poznej, ne, v poznejših letih, ko je že razpadala Jugoslavija kot Indolanca, tudi kot človeka, ki ste razbijala Jugoslavijo, ne. Tako da je mogoče tudi neko to osebno maščevanje. Čeprav Veselič je natančno tudi povedal, kdo ga je vzel na zvezde v nekaj tazga. Ne? No zdaj, ta vedenja, ne, o teh, ne, kot praviš, pa, če recimo, lahko da je šlo za maščevanje Kučan, ta vedenja o tem, kdo je bil Špicelov v duh in tako dalje, to je pomembna stvar. Ne? Recimo po tvoji oceni, zdaj, za Mitja Mašol je to prekrival pač pred javnostjo, ta del svoje karijere. Ne? Ampak nekaj ljudi v Sloveniji, ne, je vedelo, da je on bil v duh. Ne? In kaj je s tem tudi na nek način, bom rekel, malo tako držalo v šahu. Ne? Kdo recimo, so bili po tvojem znanju ljudje, ki so vedeli, da je bil Mitja Mašol ova duh. Je gotovo Vedozemljarič, ki je bil takrat načelnik, ne, službe državne varnosti v tistih letih, ne. Mislim, da je nek dokument z njegovim podpisom. Tako je, en dokument, ne. Ja, seveda. On je vedel, recimo, dobro, to ni sporno, on je vedel, ampak kdo še? Je vedel mogoče, ne vem, Vedozemljarič to komu povedal, mogoče Kučano, mogoče Jankovičo, ki je strankarski šef Mitja Mašola, kako? Kako ne, jaz to vem, ne, to treba njega vprašati, ne, če bo kaj povedal, ne, jaz. Pa tudi predvidevam, da je potem kakšen Ertl to vedel, kako? Tudi predvidevam, da je kakšen Ertl to vedel, ne? Mislim, vse to so verjetno dovedni ljudje, ne, ki delajo v teh službah. Pa v šoli bi znala osebnost, ne? Načelniki seveda poznajo veliko sodelavcev, ne? Se nekaterih imajo direktno na zvezi, ne? Jer že vem, da je imel recimo enega oficira vojske na zvezi, ne? Napotnika, ne? Se je imenoval, ga je potem Vasiljević najdel, ne? Da je vdiril v blagajno v Ljubljani leta 89, ne. Ampak ga niso procesirali, kot so procesirali Boršnarja, ampak so ga vzeli za svojega agenta in potem je on poročil, ne. Zakaj pa recimo po tvojem mnenju, recimo Mitja Mašol noče povedati, recimo, zakaj je začel delati, ne, za to službo, ne, ker konc koncov bi lahko rekel, da so ga izsiljevali, ne, in kdaj je začel delati in kdaj je prenehal delati, ne. Tam zadnji dokumenti kaže, da je delal recimo celo do leta 84, ne. To jaz ne bi vedel, ampak jaz mislim, da je težko pač več, kot povedal, bolj se bo seveda zadeva zapletala, ne. Tako jaz na njegovem mestu
morda je bilo dobro, da vse pove, morda je pa tudi boljše, da je, ampak to je njegova odločitev, ne, da pač nič ne pove. Ne. To je njegova osebna odločitev. To bi težko komentiral, zakaj ne ali zakaj ja. Ne. Ker tudi ne vem, kaj ne bi ali kaj meni ne bi povedal. Ne. Kaj pa ta teza, ne, ta teza pač, ki jo je zdaj tudi Mašol rekel, ne, da se pač, da to on pač ne vidi v tem velikega problema, po eni strani, ki je delo z državo, po drugi strani pa s temi svojimi poročili, oziroma s temi svojimi, ne vem, preiskavami ali fotografirani, pač vse to, kar je počel s tem vohunjenem, s tem ni on nikoga ogrožil. A to drži, ta teza? Ko je prvič ni mogel vedeti, ne, kaj bi se zgodi, kaj se zgodi z njegovimi informacijami, ker on je samo en delček vedel, ker Udba njemu nič ni povedala, ne, on je njemu dajala... Ja, to on ima dobene povratne informacije. Udba sodelavcem ne daje, če hoče, da kaj boljš naredimo, mogoče kakšne okoliščine pa je drugače, pa Udba daje navodila, ona, to je enosmerni odnos, ne, ona dobiva informacije, ona to daje, to ni zelo, neka, aha, ona daje samo toliko informacij, da bi recimo sodelavc tako boljš delal, ne, drugače pa Udba ve celoten krog, ne, ona plete mreže okoli nekoga, ne samo z enim sodelavcem, z večjimi, zdaj ti ne veš, koliko informacije pomenijo in kako potem Udba ukrepa, to je nemogoče vedeti. Razen, če bi zdaj nekdo raziskal vse te ljudi, ki nastopajo v teh dokumentih, ne, ampak teh dokumentov ni veliko. Ne. Teh so bili doslej objavljeni na Pop TV-u, na spletni strani, to je premalo dokumentov, da bi z tega lahko videli, kakšne so bo posledice za kogarkoli. Ne. Bi mogli še vse te ljudi pogledati, če imajo nekaj doseje, če se nekaj druge pojavljajo. A so bili kakšne, bi rekel, posledice za družine, ki so tle živele. Ne. Za Sirca je značilno, recimo, ker nisem mogel do njega priti. Ljuba Sirca. Za Ljuba Sirca, ker nisem mogel do njega priti, so tema tretira njegovo mamo. Ne? In to so bili težke stvari, ne? Vzeli so ji pasport, ni mogla do njega, on itak ni mogel v Jugoslavijo, ker bi ga zaprli in tako naprej. Tako da ne veš, kakšni so lahko posledice. Prvič ne veš, kaj lahko povzročiš, drugič pa tudi ne veš, kaj si povzročil, razen če ni to neka zelo razpita zadeva. Recimo pri Topliško se točno ve, ker imamo toliko ogromen dokumentov, recimo jaz sem, ne vem, tisoče dokumentov, ne? 1500 direktno okoli njega, še okoli drugih dokumentov, ki se nanga navezujejo, ne vem, mogoče 5000 strani dokumentov okoli njega. Ne? In se točno ve, sodelavci, ki so ga izdajali, ne? In ko je prišel čez mejo, so ga takoj aretirali, ker so točno vedeli, ki je prišel z dvema sodelavcema, prišel čez mejo. Čisto so imeli obkroženega in on je končal, rekel, verjetno so ga umorili. Ne? Ampak te sodelavci, ki so ga izdajali, verjetno niso niti tega hoteli. Takih, bi rekel, posledic povzročiti, ampak to je ekstremen primer, ker bi pač človek ubit, ne. Če ne bi ubit, je dobil pa 14 let strogega zapora, ne. Zato, ker je Tito dobil 5 let v staro stare Jugoslavije, ta dobil 14 let v novi Jugoslavije, ne. Tako da ti ne veš, kakšne posledice lahko ta tvoje dejanja povzročajo. In tudi, ne, tudi verjetno tudi ne veš, če so povzročila, če res ni res nek tak razpit primer, da se to ne. Ni mogoče. Pač ker Udba je delovala tajno, ona je pritiskala na ljudi, da drugi niso za to vedeli, ne. Ljudje si tudi niso upali povedati, ne? Niso mogli šolati svojih otrok, recimo. Niso mogli v tujino, ne? Niso mogli, ne vem, dobiti službe ali pa napredvati in tako naprej. To so bili vse lahko ukrepi. Oni niso ukrepali samo proti konkretnim nasprotnikom režima, oni so tudi proti družinskim članom ukrepali, ne? Proti njegovi okolici, prijateljem in tako naprej. Zbog daleč od tega, da je recimo, možno pač reči. Recimo, kot prijatelji so bili vsi pod pritiskom Udbe, ne? Janez Gradišnik, seveda, ne. Govorim o Borisu Pahlu, Alojzu Rebuli, naštevam številne njegove prijatelje, ki so bili pod pritiski, zato ker so ohranjali stik z njim. To so te pritiski, ki pač ne, počasno uničujejo, psihološko ne, delujejo in tako naprej. Vse oni niso, ni bilo, oni so bolj delovali prikrito in oni so prestrašili ljudi, ne. Oni so celotno populacijo prestrašili, sam s tem, da so pač, da se je vedelo, da obstaja neka taka služba, ki je sposobna, da zgin človek, so ljudje smislili, da lahko ljudje, ker so tudi včasih tudi zginevali, ne. Predvsem po vojni sicer, ne. To se pravi, ni to mogoče se pravi, tako zlahka, bomo rekel odpravljati. Ne, to je nemogoče, ne. Nisem dobil nad škodo in to je pač to. To ni možno reči, ne, z gotovostjo, ne. Uh-huh. Sigurno ni nič koristilo, ne, to je pa lahko rečemo, ampak koliko je pa škodovalo, pa ne moramo reči, dokler ne bi dobili eno ogromno število dokumentov, ki bi videli, kako je Udba delovala na osnovi teh dokumentov. Ne samo teh, tudi drugih. Ker ona je uporabljala večjo število dokumentov, dosjeje so se debelili, ne? In potem, ko so hoteli, ko so oni šli v akcijo, ko so hoteli določene stvari dosežiti, preprečiti, so te dosjeje odprli in so videli, na kere gumbe pritisniti, kako oni odreagirati, kako preprečiti določene delovanje ali pa prestrašiti ljudi, ne? Ali pa skušati v tujini ljudi prestrašiti, ki delujejo proti državi, zato da ne bi doma kdo nasrkal in tako naprej. To so bile, vse to so metode,
Zdaj, niso leta, samo te naše udbe. Ne? Leta 1988 naj bi ta udba zgubila moč v Sloveniji. Ne? To drži. Leta 1988 naj bi ta udba zgubila moč v Sloveniji. Ne? Ko aretirajo Janšo, poznaje še čez par dni Tasiča, in potem začne proces Janša proti Janši, Borštnerju, Tasiču zavrlo, jih mi v odboru za varstvo človekovih pravic, oziroma v Bavčarjem odboru, začnemo razkrivati udbo. In ko udba, tajna policija in tudi njihove sodel, agente, da tako rečemo, službence, ne, se jih poslika Frumna in tako naprej, Sajloviča, in takrat se začne moč udbe topiti kot maslo na soncu. Ko se ta tajna politična policija na svetlo, je zno konec. Ona še funkcionira, ampak ona nima več nobene moči procesirati karkoli in ne more procesirati. Z aretacijo Janeza Janše, 31. maja in posledično razkriti okoli te udbe, je konec njene moči, da lahko izvaja politično represijo v Sloveniji. Ampak zdaj, omenil si Sajloviča pa Frumna, on vas sta postala poslovneža, ne? Kaj se je pa zgodilo takrat, recimo tako nasplošno, z ostalimi tistimi 630-mi, 640-mi agenti? Nekaj ostalo, mislim, v naprej, ne, še naših varnostnih agencijah, ki niso več tajne politične policije. Večina je bila, kot jaz vem, upokojena, ne? Tako je to. A je možno tako, bom rekel, pri takih teh agentih, ne, ki so recimo delovali kot tajna politična policija, nek preskok, recimo, da se prelevijo v take, bom rekel, klasične obveščevalce? Ne? Lahko, seveda. Se ta preskok se naredi v trenutku lahko. Ne? Ker to so bili vendarle ljudje, dobro, mogoče so bili nekateri med njimi, so bili toliko ideološko indoktrinirani, da niso mogli tega preskoka narediti, drugače pa normalni ljudje so pa v trenutku lahko preklopili, po moje. Povem še nekaj, no, prej so govorili o tem, kako so se ti naši agenti SPH-ali tam po Italiji pa to, ne, pa nas sledovali po Avstriji. Pa celo avstrijske policijske uniforme so imeli, ne. Povej mi, koliko je bila močna, ne, ta udba izven, ne, izven recimo Jugoslavije, izven Slovenije, v primerjavi recimo s temi tujimi, tako znanimi obveščevalnimi službami? To je težko primerjati, ker klasične obveščevalne službe niso imele tega elementa tajne politične policije. Ne? So bili njihovi sodelovci, so bili v bistvu agenti, ne? Vohuni. Ne? To je nekako neprimerljivo. Zdaj jaz kako ne bi primeril razne tajne politične policije, ker je premalo znano v njih, ne? Da bi primeril. Ne? Jaz lahko samo to rečem, da je Božidar Spasič, nek znani, zato znan, ker zdaj piše knjige in tudi je v svoji knjigi Lisica spregovorila, ki se ima zelo ogromno problematičnih stvari noter, ki so neverjetne za moj okus, pa vendar pohvalil slovensko udbo. Je rekel, da je bila slovenska udba, da se je z lahkoto sprehajala po Avstriji, Italiji in da je bila pravzaprav najbolj sposobna udba v glede na ostale republiške udbe, ali pa gre sta še dve pokrajinski udbi. Ne. V Jugoslaviji je bilo pač 8 udb, ne. Zvezdna udba, 9. udba, ki je to koordinirala, nadzirala, in pa še dve pokrajinski udbi. Prej si omenil Janez Zemljariča, ki je zdaj znan lobist, pa biznismen in tako dalje. Pravš, da je bil zelo sposoben, ne, kot vodja. Ko je on prišel, oni se zatrudili tega Bata Todorovića že leta in leta pravzaprav ujet, ne. Ker so ga povezovali z Rankovićem, pa da ima veliko kapitala, pa so se bali tega spleta kapitala in politike. In niso mogli nikamor priti, dokaj ni prišel Janez Zemljarič. Potem je pa to, bi rekel, skupaj srbsko udbo in zvezdno udbo so to akcijo izpeljali vrhunsko, ne. Šele danes pravzaprav lahko odkrivamo, kaj se pravzaprav... Pa kaj, on je bil tako nadaljen kombinatorik, kako za tole operativo, ali kaj? Gotovo, ne, če je uspel, bi rekel, tako... 8 udbov se je šlo v Italijo, ne, s parimi avtomobili, na avtocesti ustavlja človeka, ga pretepe, mu zbije zobe, ne, ga vržejo v avto in ga odpeljejo v Slovenijo, v neko konspirativko Grče, potem še nekam drugem, potem pa v dom Maksa Perca, sred Ljubljane, divoz, mesto človek pa... Kaj, nekaj mesta so ga imeli zaprtega? Nihče ni vedel, ne od družina, ne žena, počeli, ne italijanska, ne nemška policija. Kaj so počeli z njim? Zaslišovali so ga praktično vsak dan in tako je poročil vsak dan v Beogradu, Herleviću, notranjem izom, pa naprej, seveda Titu in ostali vrhuški dolancev. Ne. Tako je to potekalo, ne. Taka je bila ta država, ne. Mislim, ampak to je verjetno nek... razbojniška država, ne. To je verjetno nek ekstremen primer, ne, predvidevam. Zdaj ni res, isto leto so ugrabili pa v Budimpešti Dapčeviča, ne. Se pa pol s Todorovićem v isti celici, potem, ko so procesirali Todorovića, ne. Da bilo v isti celici v kazenskem domu, v Zabeli, v Požarovcu. Ne. Pa isti ljudje, ko so bombo vrgli v Velikovcu, sodelujejo pa v grabitki Todorovića. Luka Vidmar in Ivo Mrevler.
Hud tam mine, to je zbojniška država. Ne? Je pa ugrabiti človeka na cesti, to so cestni razbojniki, kako boš drugače imenoval? In ga držati 8 mesecev, da nišče ne ve, kje je. Se tudi židje so kakšnega vojnega zločinca brekov ujeli, ne vem, v Ameriki, ampak se je vedel, kje je. Ne? To je pa zginil, ne, človek, nekaj ni bilo. Dobro, še nek oglasni blok imamo, potem se pa vrneva nazaj, kot praviš, kako se je rekel, zbojniški državi. Ne? Ja, taka je bila. Oglasi. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar Report. Pogovarjamo se z Igorjem Omerzo, publicistom in poznavalcem nekdanje službe državne varnosti. V principu je tole zelo tako, bom rekel, malce morbidna tema, ne? Pogovarjanje o tej bivši službi državne varnosti. Ja, je potrebno, ne? Je potrebno, ampak poglej, to me še ponovilo. Okoli teh tajnih sodelavcev. No? Oni so živeli neke vrste, taka dvojna življenja, ne? A so lahko, recimo, to zaupali svojim sorodnikom oziroma ženam ali pa ženem, možem ali kako? Morda. Kakšna pravila so bila? Teoretično ne bi smeli nikomor zaupati, ne? Ker tudi uslužbenci tajne policije niso smeli izdajati sodelavcev. Niti iznotraj tajne politične policije niso vsi vedeli. Ne? Razen tisti, ki so vedeli na primeru, so vedeli za sodelavce. Ne? Bili so udbovci, ki so imeli na zvezi, se reče, na zvezi te sodelavce. Ali so imeli še enega sodelavca, so imeli zvezo z njim. Ne? Potem so se dobivali osebno ali v lokalih ali nekih konspirativkah, če je bilo to bolj treba pokriti. So imeli tujini tudi konspirativke, kjer so se stajali. Potem so imeli neke mrtve javke, kamor se je pošiljala pošta ali pa skrivala v nekih drevesih in tako naprej. Različni načini so bili. No, v principu ne bi smeli govoriti sodelavci nobenemu. Ne? No, v tem primeru Mitja Maršola, ti dokumenti kažejo, da je bila neke vrste tajna sodelavka Udbe tudi njegova žena, ne, ki je nekaj doma urejevala, ne, to zbrano gradivo, ki ga je Mitja Maršol prinašal in to. Ne. To bi težko rekel, ne, kaj je to točno bilo. Ne. Kdaj pa se potem recimo začne? Tako ni vedela, kaj počenja. Recimo, kdaj se pa začne ta status, ne, tajnega sodelavca, ko pravi, da je težko reči, ne? Kdaj se recimo začne ta status? Ne, to se registrira, ne. Se mu da kodno ime, ki za njega seveda sodelavc ne ve, ne? A on ne ve, pa mi tam ni vedel, da je bil lingvist. Samo za notranjo uporabo, znotraj Udbe krože dokumenti, zato da ne bi vsi vedeli, kdo je ta. Ker tudi če veliko Udbovcev to ve, lahko to ven pride, ne? Kakšni gostilni, kaj znam, se včasih tudi kdo kaj povedal, ali se je pa pohvalil kje, ne? Čeprav v principu so bili to ljudje, ki niso smeli govoriti, domači niso vedeli, kaj dela in tako. Dostkrat se je govoril tako sicer, ne, taj udbost pa to, ne, se, tako potem po teh gostilnah, po teh uličnih govoricah. To se je vedelo. Vedelo se, da delajo nekje na policiji, ne, ljudje, tudi niso nič govorili, kaj delajo, tako da so ljudje verjetno z tega sklepali, da imajo neke posebne naloge, ne. Ker Udba je bila vendarle dejansko neka samo uprava sicer znotraj Republiškega sekretarijata za notranje zadeve, bi se najpomenejša uprava, ne. In pravzaprav notranji minister je bil tisti dejansko, ki je usmeril Udbo. Potem je bila še neka komisija za nadzor nad varstvom ustavne ureditve, ne, ki je vodil vedno nek močen politik, noč so bili močni politiki. Ne. Recimo zadnjo je vodil, oziroma ob procesu JBTZ je vodil Andrej Marinc, ne, je bil močen politik takrat še. In noč so bili še zelo močni politiki. Ne. No pa kadar so recimo kot tajni sodelavci delali recimo kakšne znane osebnosti, ne? Recimo pač konkretno me šoli upač znan, recimo novinar, dopisnik, urednik in tako dalje. Ne? Kako širok krog, ne, vodstva te Udbe, pa recimo tudi politike, ne, dela politike je vedel za to, da recimo on tajni sodelavec takrat recimo? Vprašanje, če bi politika vedela, ne? Če bi verjetno politik. Tudi politika ni dobivala takih poročil, kjer bi pisali kakšna kodna imena sodelavcev. Oni so bili že prečiščena besedila, recimo te indikativni bilteni, sicer dobivali so recimo neke prisluhe včasih, pa kaj so kaj izvedeli, ne? Ampak kodnih imen sodelavcev se v teh dokumentih vodstvu političnemu ne pojavljajo. Tako da verjetno so seveda pa tudi sestanki, kjer je recimo Konrad je povedal po pitu za ene, dva sodelavca. Ne? Lahko da se recimo, kakšen, ne vem, zemlja reči, da je pohvalil, recimo, ne? Ti je, dobili smo unega, ne? Ta dela za nas. Ne? To so napisno vprašanje meni. Ja. To so ljudje, ki lahko to še pojasnijo, če bi hoteli to pojasnevati, kako je to bilo. Jaz imam, nekateri dokumenti so, ki kažejo, da so celo v internih sestankih med načelnikom Udbe pa med rekel, šefom partije, sem en dokument sem videl, kjer so padala imena, kodna imena sodelavcev. Ne? Zdaj ta teza, ne, da je to vodila partija Udbo, ne?
Ne partija, vrh partije. Vrh partije. No, se ravno pojavlja tudi recimo okoli te afere JBTZ, pa aretacije Janeza Janše, pa kakšno vlogo je imel Kučar, pa tako dalje. Ne. Kakšna je tvoja ocena? Obstaja kakšen dokument, ki kaže na to, da je Kučar vse to vedel, da je dirigiral, da ga je dal on zapred, kot časi ne, pravi Janše ne, in tako dalje? Da je vedel... Da Kučar pravi, da je to laž, ne? Ne, to je sam Ertl povedal v nekem intervju leta 1994, da je politično vodstvo vse vedelo. Ne? To je sam rekel Ertl. Ne? Tako da to ni sporno, da Kučar ne bi vedel. Vse pravzaprav je mogel vedeti, ne? Ker bi bilo čudno... No, ampak eno reči veš, ne? Če zveš, ne? Drugo pa, če si nekako aktivn zan, ne? V tem procesu. Ne? To jaz ne moram trditi, jaz nisem videl nobenega dokumenta, kjer bi nekdo rekel Kučar je ukazal aretacijo Janeza Janša. Tega dokumenta jaz nisem videl. Ne? Da so pa vedeli, da je politično vodstvo vedelo, to pa obstaja dokumenti. Ne? Zdaj, ko smo okoli teh dokumentov, no, zdaj spet ti arhivi so zdaj načeloma. In da tudi politično vodstvo dajalo navodila Udbi, tudi v tem obstaja dokumenti. Ne samo splošna navodila braniti ustavni red. Recimo, ko je bila tajna preiskava, prva tajna preiskava v mikroradiju 27. aprila 1988, bilo je potem še štiri tajne preiskave, so najdeli poleg vojaškega dokumenta tudi stenogram Kučane razprave v Beogradu na seji zveznega predsedstva partije 29. marca. In to je bil državna tajnost, ta dokument. Ne? In ta dokument je naslednji dan Ivan Erže, načelnik Udbe, poslal Kučanu. In mu rekel, prosim za nadaljna navodila, kako ukrepati. Se pravi, konkretnega postopka? Prosim, kako ne postopamo v nadaljevanju. Prosim ga za konkretno navodilo v konkretnem primeru. In kakšen je bil odgovor? To ne vem. Odgovora nisem videl. Lahko je bil tudi ustno, ali ga ni bilo, ne vem, ampak hočem reči. Udba je spraševala po konkretnih navodilih politično vodstvo. Ne? Zdaj, ko si rekel, lahko je bil ustno, je to bilo veliko ustnih navodil znotraj Udbe? Gotovo je bilo, sigurno neka komunikacija, recimo. Gotovo so bile koordinacije med politiko pa med notranjim ministrom, med Udbo. Ne? V tem piše Fruman v nekem intervju leta 9 v Mladini. Ne? Da so bile koordinacije, ne, kamor je hodil notranji minister, politične koordinacije. In tam so seveda ustno pogovarjali. A so zapisniki ali ne z teh srečanj, jaz jih nisem videl. Kaj pa ukazi so bili ustni? To ne kako naj to vem, ne, to bi nekdo mogel biti zraven. Tist, ki je bil v te komunikacije, mogel povedati, kako je to potekalo. Ne. Tega se vsi otepajo kot hudič križa. Ne. Poglej, zdaj imamo še približno 3-4 minute vdaje. Zdaj, ob tej aferi Maršol se zdaj spet pojavlja teza, da gre za neko politično uhajanje teh dokumentov. Ne? Ne? A si ti strinjaš to tezo? Ma, lejte, arhivi so odprti. Tretjina ljudi, ki hodi arhive, gleda zdaj arhive Udbe. Ne? Tretjina ljudi, ki pride v arhiv Slovenije, gleda arhive Udbe. Tako je. Tretjina obiskovalcev arhiva jih zanimajo, rekel, gradiva, bivše službe državne varnosti. Mogoče pa najboljš narediti arhiv Udbe, ne? Tako je arhiv Štasija, pa da vse skrat damo na eno mesto, pa da se tudi kakšna pričevanja še zbira, da se to vse tako uredi in da je en red na tem področju, ki je sicer zdaj obstajal v arhivu, vse zakon je jasen. Vso gradivo Udbe je odprto, razen občutljivih osebnih podatkov žrtev. Pika. In vsak si lahko to pogleda, to niso tajni podatki, to niso pridobljeni na nezakonit način, to niso črni dokumenti na nekem črnem trgu, to so dokumenti, ki so v arhivu Slovenije javno odprti od leta 2006 ali 2005, da sem spomnil natančno. No, ampak tudi predsednik države Tirk, ne, ko je komentiral to afero Maršol, je rekel, da se očitno nadaljuje neka sezona. Ne? Jaz sem upam, da bom dal do odlikovanja, ne, sam to upam. A si kaj slišal, kako? Ne, ampak ne. Samo to upam, da bom dal do odlikovanja. Sam še to čakam. A to je bilo pa res zanimivo. Ja, ampak zdaj ta teza ne, o tem, da gre za neko politično uhajanje ali pa politično selekcioniranje dokumentov. Imaš ti občutek, da se to dogaja? Kako? Ne vem, kakšno selekcioniranje. Če so vsi dokumenti odprti, je vsak pogled možen. Če jih javno predstavljaš, moraš zaprositi v arhivu, to je formalnost, ti potrdijo. Jaz recimo, če hočem, zdaj imam tožbo, ker me tož sodelavc Udbe, da ni resnično, kar piše dokumenti, me tož Ferdinand Dobančič, kot me je strela. Ne? To bi znalo biti pomembno, ne prelomnica. Če bo on dubil to tožbo, ni toliko pomembno za me, ampak potem ne bomo imeli javne arhive odprte, pa ne bomo mogli o tem pisati. To je lahko posledica. Upam, da do tega ne bo prišlo. Danes je vlada zamenjala direktorja arhiva, ni več Matič, ampak je postal Jože Dežman. A se bo zdaj kaj politika, recimo dostopanja do teh dokumentov spremenila? Pričakuješ kakšne spremembe? Absolutno nič, ker pravila so jasna, zakon je jasen.
pravila, kako se dela v čitalnici, kako se naroča, kako se dobiva te dokumente, kako se prije do njih, kako se jih reproducira, kako se prosi za javno objavo, so popolnoma jasne in se ne vem, kaj bi se lahko spremenilo. Ampak prej si rekel, da približno tretjina ljudi, ki prihajajo v Arhiv Slovenije, gleda tele udbovske dokumente. A zdaj misliš, da takšne afere, kot so recimo tale za tem Jambekom, za Taufarjem, pa za Mašolom, bo to sprožilo še več, kako bi rekel, zanimanja? Ne? Mislim, bo še več ljudi prihajalo, ali bo še več ljudi gledalo te dokumente? A ima to kakšen takšen feedback? No, za mano so začeli prihajati, pravzaprav. Jaz sem prvi pravzaprav tvoril to sezone. Začel sem jaz gledati te dokumente, pravzaprav skoraj, dobro, nam rekel edini, ampak verjetno tako sistematično edini. Kaj ti si malo kriv za tole, ne? Uhajanje, potem pa še ta referendumska kampanja, ne, pa to, ta tajnost teh podatkov prikritih, ki jih Širca ni hotla, oziroma tudi Borut Pahor nisa hotla objaviti. Jaz sem jih danes pogledal te, mislim, v tem času, ko je referendum bil končan, sem te dokumente pogledal in se lahko samo smejim, da tle ni bilo nobenega ogrožanja nacionalnega interesa. Dobro, Igor, hvala, da si prišel v Dajo. Upam, da se srečamo spet, ko pride tvoja naslednja knjiga, kako bo naslov? Noc svinčenih pesti, ali kako je Janez Zemljarič ugrabil Bato Todorovića. Vedno hujše naslove knjige daješ. Vedno hujše naslove knjige daješ. Daj, gledalke, prodati, ne? Kako? Moram tudi kaj prodati. Daj, gledalke, gledalci, to bi danes vse. Oddajo si lahko gledate, ponovito oddajo si lahko gledate prihodni torek, malo čez polnočjo. In vidimo se prihodni teden ob istem času. In ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Hvala, Igor.